dobro. Imam svoj kupček kart, željo po zmagi in še 2 minuti, da pritečem do akademije, preden se bodo začeli sprejemni izpiti. No ja, ker še nisem študent, me ne morejo kaznovati za mudo. Prosti, že v redu. Prosti. Dvobojevalec si, kaj ne? Ja, potegovat se grem za mesto na akademiji. Če jih se ne poveš. Hej, saj ti si... Vzemi tole, nekaj mi pravi, da je namenjena tebi. Wow, misliš resno? So sreča. Hej, počakaj, hvala, ne bo ti žal. Kaj pa je bilo to? Sprejemni izpiti. Ne morem postati naslednji kralj iger, če bom zamudil izpit. Ponavljam, vsi kandidati za akademijo, ki so opravili sprejemni izpit, naj se prosim prijavijo za vpis. Tistim, ki jim je spodletelo, želim več sreče prihodnje leto. In uživajte na šoli za dvobojevanje pošasti. Oj. Težko se bom zbral, ko pa vsi te fanti z akademije tako strmijo vame in ocenjujejo. Vse bi dal, da bi bil že vpisan v šolo tako, kot so oni. Zadnji poziv vsem kandidatom za akademijo. Vkolikor se še niste prijavili za izpit, storite to nemudoma. Tako, dame, to je vse. Črtajte seznama vse, ki niso prišli. Počakajte! Prispel sem! Označite, da je jaden Juki prisoten. Hvala, vsaj dokler se bom lahko držal. Wow, poglej jih, no. Tako, novinec, imaš pestro izbiro. 2 pošasti. Ali boš prvič vrgal puško v koruzo, drugič prosil za milost ali tretjič stekel k mamici? Odločil sem se za četrtič, torej nič od naštetega. Pas? Natanko tako. Z obročem opustošenja lahko uničim katerokoli pošast na polju, ki je v napadalnem položaju. In potem bova oba oškodovana za število točk za napad, ki ima ta pošast. Pametna poteza, kandidat. Dobrodošel na akademiji. Hvala, modri nadzornik. Wow, deček je precej dober. Kaj meniš, čez? In kaj, če bi bile govorice o njem, da nekakšna bistra glava resnične, čez? Bedak je. 3 leta smo prebili na pripravljalni šoli, pripravljeni smo na akademijo. Tile tukaj sploh ne vedo, kaj se podajajo. Pa bodo že spoznali. Težke razmere. S čezom, Princetonom. Wow, zadnji kandidat je bil zares as. Ja, to je bil Bastion Misawa. Pravijo, da je bil pri pisnem izpitu dosegel najboljši rezultat med vsemi. Res? Jaz sem ga opravil za las. Ja, jaz tudi. Mimo grede, jaz sem Cyrus. Lepo, da sva se spoznala. Pred izpitom imam vedno tremo. Ne vem, kako mi je sploh uspelo zmagati. Torej so te sprejeli. Ah. Čestitam, tudi mene bodo, takoj ko bom zmagal v svojem dvoboju. Počakaj, sploh se še nisi dvobojeval? Ne. Potem boš morda naletel na težavo. Tole naj bi bil zadnji dvoboj. Kaže, da je bila letošnja žetev dobra. Ja, res je. Oprostite, da motim. Toda prispel je še zadnji kandidat za izpit, gospod Crowler. Ali ste rekli gospod? Oprostite, tukaj sem nov, gospa... Sem strokovnjak za dvobojevanje. Moj naziv je doktor, hvala. In zdaj sporočite nič vrednežu, naj se vrne prihodnje leto. Ah, dajte no, doktor Crowler, imamo čas še za enega. Ja, dajmo dvobojevalcu priložnost. Malo je zamudil, to je vse. Zamujanje je žaljivo. Nimam časa za lenuhe. Prosim, in komu, če smem prašati... Shepard pri telefonu. Chancellor Shepard.
Preverjam, ali vse teče gladko, Crawler. Nočem, da se ponovi to, kar se je zgodilo lansko leto. Ko ste tretjino kandidatov zavrnili s smešnimi obrazložitvami, nazivali so vas gospod ali gospa, kakorkoli, poskrbite, da bodo vsi dobili pošteno priložnost. Vsekakor. Bradati napihnjenac. Ali še ni ugotovil, da je na akademiji dovolj nenadarjenih priliznjencev? Dan je šef. Če želi, da se ta bedak dvobojuje, no, tudi prav. Dovolite, gospodje, takoj se vrnem. Toda, kdo bo fantov izpraševalec in kateri preizkusni kupček kart naj uporabimo? Prepustite to meni. Odličen dvoboj, Bastion. To vale? Vse kaže, da boš danes tukaj drugi najboljši dvobojevalec. Ja, Danjuki, naj se prijavi na igralnem polju številka 4. Moj trenutek, zaželite mi srečo. Hej, počakaj. Če sem jaz drugi, kdo je potem prvi? Spoštujem te. Toda jaz sem najboljši. Kako je samozavesten. Zanima me, ali je res tako dober. Nič drugega mu ne preostane. Poglej, s kom se bo dvobojeval. No, torej, čas je za preizkus. Torej, sinko, tvoje ime je... Jaden Yuki. Jaden Yuki, jaz sem dr. William Crowler, vodja tehničnega oddelka na Akademiji za dvobojevanje. Wow, vodja oddelka, niti sanjalo se mi ni, ko pa ste takole oblečeni. Mislil sem, da ste nekakšna nenavadna maskota Akademije, mažoretka ali pa navijačica. Ej, veste, zdaj ko je to omenil... Poba je res predrzen, kaj čez? Jopič za dvobojevanje je vključen. Ej, zelo prisrčno, učitelj. Kako si lahko prislužim enega teh prima modrih jopičev? S trdim delom in z izjemno visokimi ocenami. Seveda pa si moraš najprej priboriti mesto na akademiji. In potrudil se bom, da se to ne bo zgodilo. Tako, pripravljen sem. Dvobojujva se! Začniva! Lepo, poklical bom osnovnega junaka Aviana v obrambni položaj. Položil bom tudi obrnjeno karto. Tako, začnite igro. Ja, zelo dobro. Ne ukazuj mi, kaj ne storim. Konec koncev, ker že raje uporabljam svoj osebni kupček kart, kakor testnega bom igral na vse. Tale predrzni mali otročaj ne bo opravil izpita. Kot bi trenil, ga bom poslal domov. Tako, igro bom lepo začel prijazno in počasi. Igral bom z rokom. Za plimba! Prav. In kaj zmore? Omogoča mi plačati 1000 življenjskih točk za to, da izberem eno od kart, ki jih imaš v roki in jo zalučam na pokopališče. Takšni kot si ti se spominjam iz časov, ko sem bil še neizkušen novinec. Katere naj se znebim? Ponovno rojena pošast na pokopališče. Zdaj bom na igralno polje položil 2 karti sliko navzdol. In zdaj bom igral s pretečo nevihto. Ta v roku uniči vse oroke in pasti, ki so ostali na igralnem polju. Ste pozabili, da sta na igralnem polju tudi 2 vaši pasti? No, molči, kadar nisi na vrsti, šolarček. Kaj se dogaja? Nič se ne dogaja. Še ne. Teda to se bo spremenilo. Ali mi lahko kdo pojasni, kaj to pomeni? Pasti, ki jo je imel dr. Crowler na polju, sta bili kipa zlobe. To je posebna karta pasti, ki potem, ko je uničena, ustvari zlobne pošasti. Zato pa je igral s pretečo nevihto. Tako močne karte gotovo ni v kupčku za preizkus. Crowler gotovo igra s svojim. Torej, dvoboja konec. Noben kandidat ne more premagati kart strokovnjaka, kot je dr. Crowler. To je nemogoče.
Kaj misliš, Čez? No, kaj meniš? Prav užival bom, ko bom gledal, kako bo Crawler pometel z gobezdavim prijateljčkom tam spodaj. Želim si le, da bi enako ravnal tudi z vsemi ostalimi drugorazrednimi kandidati, ki so se prijavili na akademijo. Kakšen domišljav napihnjenec. Začetnika napada s svojimi najboljšimi kartami. Preblaga si, Alexis. Ha? Upam le, da bomo videli legendarno redko pošast, ki jo je Crawler skril v svoj kupček. Si pripravljen na naslednjo lekcijo? Haha, lahko mi verjamete. Ne spomnim se, kdaj sem se pri učenju na zadnje tako zabaval. Ja, seveda, odličen učitelj sem, hvala. In zdaj bom žrtvoval moja kipa zlo. In priklical starodavnega robota. Poglejo! To je dragocena, redka karta. In zdaj bomo izvedeli, zakaj je tako zelo dragocena. No, upam, da se nisi premočno prestrašil mojega starodavnega robota. A, ne, nikakor. Že od nekdaj si želim igrati z njim. Jaden je ali pogumen, ali pa nor. To legendarno redko pošast gleda tako, kot da ga sploh ne skrbi. Kaže, da sta mladost in neizkušenost lahko tudi prednosti. Kaj praviš, Alexis? Daj no, nehaj, Zane. Fant je pokazal vse, da ima hrbtenico. Ko bo igra končana, od nje ne bo ostalo prav veliko. Robot v napad! Samodejno strojno razdejanje! Jadenova pošast ni imela nobene možnosti. Imel je veliko premalo točk za obrambo. Tole ni videti dobro. In kaže, da bo še mnogo huje. Kadar starodavni robot napade pošast v obrambnem položaju, se odšteje razlika med napadalčevimi in njenimi obrambnimi točkami od nasprotnikovih kot bojna škoda. To pomeni, da bo Jaden izgubil življenjske točke. Ne bodi razočaran. To je najboljša šola za dvobojevanje v državi. Nekateri pač niso rojeni za... Šmin, zdaj si pa zares želim biti sprejet na to šolo. Odlično obvladate to reč, učitelj. A ne razume namiga. Ne bom dovolil, da opravi izpit. In gotovo ne bom dovolil, da se norčuje iz mojih kart. Glej ga no, ves drgeta. Kaže, da sem naredil vtis nam. Kaj pa je bilo to? To si ti. Nekaj mi pravi, da je namenjena tebi. Veš, zdaj se mi začenja svitati. No prav, tole bom razumel kot namik na igram s tabo. Ja, prav zares. Tako, priklical sem krilatega kuriba v obrambnem položaju. In eno karto bom položil z licem navzdol. Ni slabo, kaj učitelj? Ne, res ni slabo. To da vedeti moraš, da sem mojster igre. Kuribo je zame povsem vsakdanji, celo tisti skrili. Veš, njegove obrambne točke še vedno niso kos starodavnemu robotu. V učbeniku je napaka. Ne bodi razočaran. Zdaj pa nadaljujva z legendarnim starodavnim robotom. Napadi tega kuriba s samodejnim strojnim uničenjem. Oprosti, krilati kuribo. Preveri svojo napravo. Še vedno kaže enako število življenjskih točk. Z mojo napravo je vse v redu. S tem, ko je bil leteči kuriba uničen, se točke ne znižajo. Kaj je bilo pa to? Tehnika, ki je dragi doktor ni poznal? Nihče ne more obvladati vseh veščin, Alexis. Še posebno pa ne tako bedne, kot je bila ta. No ja, tudi fant jo je gotovo poznal. Dobro, dobro. Kaže, da te je šepava mala pošast rešila. Hej, počasi, učitelj. Če ste jo premagali, vam to še ne daje pravice, da jo imenujete šepava. Seveda. Pozabil sem, kako zelo ste mladi dvobojevalci navezani na svoje pošasti. Žal mi je. Ja, in prav je tako. Z napadom na mojega krilatega kuriboja ste sprožili past. Še eno od mojih najljubših kart. Znak junaštva. A,
In to bo razkrilo mojega drugega osnovnega junaka, Burstinatrixa! Jaz sem na vrsti. Tako krilati Kulibo, naslednja bo zate. S tem mi ne bo šlo. Zato moram najprej vrniti Aviana. To bom storil z rokom, bojevnik se vrača. In zdaj ga bom priklical na bojišče. No, dobro. Še ena začetniška napaka. Zelo zanimiva. Ali mi kdo zna pod vas povedati, kaj je storil naš mali prijatelj narobe? No, pravzaprav to še ni vse. Vem, da moja junaka sama nista dovolj močna. Če pa bi jo mogel združiti, bi bilo povsem drugače. In tu je karta, ki bo to storila. Polimerizacija. Združi Aviana in Burstinatrixa. Spajanje je uspelo. Tukaj je osnovni ognjeni krilati junak. Upam, da je vaš starodavni robot pripravljen na spopad velikanov. Torej, učitelj, kaj mislite? No, mislim, da se zelo dobro dvobojuješ za začetnika. Toda naslednjič raje igraj s pošastjo, ki bo imela več točk za napad kot tista, ki je že zunaj. Ha? Kaj misli s tem? Misli, da točke krilatega junaka ne bodo kos njegovemu robotu. On jih ima namreč 4000. Še nekaj je. Če krilati junak uniči pošast, bodo točke za napad te pošasti odštete njenemu lastniku kot vojna škoda. Odštete bodo od njegovih življenjskih točk? Oh, to bi bila za Jadena odlična priložnost, da se položaj obrne. No, če je tvoj prijatelj tako dober, kot pravi, da je, se še vedno lahko izbliče. Ali so res videti kot prijatelja? Dobro, šolarček, ne nameravam te priganjati, tudi jaz sem zelo zaposlen mož. Si pripravljen? Nikakor še nisem. In jasno mi je tudi, da ima moj krilati junak manj točk za napad kot vaš robot. Zato pa imam tole. Nebotičnik! Zdaj! Tako, ognjeni krilatec, pokaži svoje junaštvo in napadi starodavnega robota. Meni je prav, kar naj napade. Ta smešni mali nebotičnik ni mojemu robotu znižal sposobnosti za napad, niti za točko. Veste kaj, učitelj, prav imate. Nebotičnik vašemu robotu ni znižal točk za napad, pač pa jih je zvišal mojemu ognjenemu letečemu junaku. Za čudovitih 1000 točk. O, počakaj, prekinjam. Napad, strmoglavi z vso hitrostjo. To ne more biti res! To je bila moja najmočnejša karta. In zaradi izjemne moči mojega krilatega junaka, bodo točke za napad tistega robota odštete neposredno vašim življenjskim točkam. Prijazno, kaj? Nikakor! A to je bila igra. Mislim, da sem opravil izpit. Kaj pravite, učitelj? Nemogoče. Ne bom dopustil, da bi me premagal takle tepac. To je bila slepa sreča. Crawler ne more zgubiti proti nekemu priliznjencu. Fanti, imamo obetavno prihodnost. Wow. Hurra! Bravo, Jaden! Lepo, malo konkurence mi bo koristilo. Ha, sprijet sem na akademijo, uspelo mi je, uspelo! Oba sva sprijeta! In od zdaj naprej, bova ti in jaz nerazdružljiva soigralca.